Tata, test. Dobrodošli! Pari je noši vasi. Že dolgo manjkalo. Kanalizacijo! Nekaj še boljšega. Lije, brez panike. Kaj če je panika, lahko ona tudi mene zagrabi. Jaz sem res samo veterinar, ampak človeška rad nima treh luken. Zmenila sva se, da greva na morje. Tu vse imamo tudi tlelele. Voda na morju je slana. Ti bom natresel soli v rep. Jaz sem se za obljubo čistosti. Zdaj niso umazane. Jaz hočem vnuke. Dajte ga! Za hribe! Obiščte nas na Vojo!